научате. Научете. Не мора. Ние имам сами, Хери. Da je najljepše mesto na svetu. Čeprav nekateri pravijo, da je Pariz. In nekateri pravijo Benetke. Ampak v Benetkah je preveč vnjav. In tam vsak pomisli na smrt. V Rimu pa misliš na življenje. In na to bi mislila, ko bi bila tam. In vem, da bi me vsa tista lepota osrečila. Napolnila bi me. Ampak ne vem, kako bi se ločila od nje. Kdaj bi imela dovolj. Tako zelo bi se navezala na vso tisto lepoto, da ne bi hotela nikoli oditi. Nikoli mi ne bi bilo dovolj. Kdo sem jaz v primerjavi z Rimom? Rim se ne more premikati. Jaz pa v svojem umu lahko potujem. Lahko grem, kolikor hočem daleč. Lahko naredim, česar ne morem narediti. Naredim, kar ne bi smela narediti. V svoji glavi. Lahko hodim po ulicah Rima. To je moč mojega uma. Vse si predstavljam. Všeč mi je. Navdušena sem, vznemirjena, ko potujem tja v svoji glavi. Sama. Sama sem. Popolnoma neranljiva in povsem varna. V svoji glavi. V Rimu.